Par priporočil za kvalitetno zapravljanje časa. Desamuk je napisala nadaljevanje knjige Blazno resno o seksu, ki se glasi Blazno resno o HPV. Kaj je HPV? Humani papiloma virus, spolno prenosljiva okužba, in če tako pomislite, je to res možen zaplet, če blazno resno seksaš. Brošuro lahko najdete na spletu, če v spletni brskalniku tipkate blazno resno HPV. In pazite to, brošura je zaston. Lahko jo preberete ali poslušate, ker je zaston tudi zvočni zapis. Naš drugi predlog je risov roman Black Hole, ki govori o ameriški mladini in okužbi imenovani žužek, ki povzroča hude telesne mutacije. Zgodba se ukvarja s puberteto, odraščanjem in prvim stikom s spolnostjo. Žužek pa je metafora za spolno prenosljive bolezni. Strip najdete tudi v slovenskem prevodu v slovenskih knjižnicah, ampak vas opozarjam, da je kar slikovit. Za tiste z dobrim želodcem. Na mobilne telefone je prišel remake video igre Final Fantasy 7 z naslovom Ever Crisis. Gre za japonsko igro vlog s poteznim bojevanjem, ki smo jo boomeri igrali na prvem PlayStationu, zoomeri pa ste za ultrazmogljive računalnike in konzole dobili grafično izboljšano verzijo, ki vam bo popolnoma izpraznila denarnico. Razen, če si zrihtate zastonsko za mobilnik. Ajde, vidimo kmalu.